Za konec pa se odpravimo v naravo. Občina Sevnica je po prenosu lastništva Tončkovega doma na Lisci nase pričela z obsežnimi deli na objektu in okolici. Sledili so številni posegi v celotno v sevniški občini najbolj prepoznavno turistično točko. V luči podnebnih sprememb Lisca tako sevniški župan daje tisto več kakovosti bivanja, kar ljudi vse bolj in bolj vleče izven mestnih središč. Lisca je prostor, ki nudi zelo dobro pozicijo za šport, rekreacijo, druženje. In Lisca kot tak prostor je nekako nosilec tudi turističnega razvoja, najprepoznavnejša točka turističnega razvoja. Številnimi vlaganji v infrastrukturo pa predvsem sporočajo, da Lisca ni samo Tončkov dom. Lisca je res tista osrednja stična točka sevniškega turizma, ki podpira tudi reko Savo, tudi kolesarjenje, pohodništvo in ostale aktivnosti v sami občini. Zato res veliko pozornosti namenjamo Lisci in jo kot tako tudi uporabljamo kot izobraževalno stično točko. Predvsem na področju varstva narave in odnosa do okolja v občini Sevnica.